Dobrodošli v novi epizodi ABL podcasta Auti Business Life. Danes z Roko Konstanškom, zopet z nami, Marko. Ja, in Svit. In jaz. Govorimo pa, kako priti do športnega avta, se pravi cel proces, čemu se je treba odreči, koliko moraš delati, kaj bi rad sploh, pa kaj to vse ostalo potegne za sabo. Ne? Z nami je Rok, oblikovalec, organizator avtodogodkov, content creator in pa overall car guy, tako da dobrodošel, hvala, ja, da si prišel. Pa hvala, da ste me povabili. Ja. Ni problema. Z nami tudi njegov vlogster, kakor ima nickname za njega. Ne? Tudi relativno poznan avto v slovenskem spletu oziroma socialnih medijih. Tokrat parkiran v dnevni sobi. Ja, v bistvu tukaj parkiran v ta pravem prostoru za car guy, oziroma mi smo si tle rekli, perfektna dnevna soba. Man cave, the ultimate man cave. Komod bi zime takole preživljal. Ne bi šel nikamor. Ne sam zime, tudi kaj drugega. To, ja. V življenju si človek večjih dejavnosti. Kjer je v bistvu tvoja primarna, kjer delaš največ, oziroma kjer bi si želel delati več? Ja, mislim, jaz že od, kaj pa vem, od srednje šole naprej skozi sem hotel nekaj ustvarjati ekstra, nekaj po svoje, nekaj. Povsod sem želel videti neko, a veš, dodano vrednost, ki bi lahko to iztržil ali pa, ne vem, malo bolj na masovno obrnil, pa kaj z tega ven potegnil. Ja. Tako sem že zelo zgodaj začel, bom rekel, s to podjetniško potjo. Mislim, da sem bil star 19 ali 20, ko sem pač svojo prvo firmo odprl. Uh-huh. Takrat sem se ukvarjal bolj z lesenimi izdelki. Jaz v bistvu mogoče eni vejo, eni ne. Jaz prihajam bolj iz oblikovalskega, bom rekel, okolja. Po poklicu sem industrijski oblikovalc, tako da mi je bilo to takrat ful blizu. No? Tako oblikovanje z materiali pa to. In to je bil v bistvu moj nek tak prvi startup. Ker se je takrat, bom rekel, ful dober poštartal, pa sem pa jaz v bistvu opazil, da sem mogoče, mislim, ne premlad, ampak da nimam spoh izkušen pač s svetom, kako, ne vem, supplieri, kako demand, kako to v tujino, spravo take stvari, sem se ful začel zapletati in sem v bistvu pol, bom rekel, nekak zgubil malo ta zagon. Mhm. In sem se pol odločil, da bi šel pa rad delati v eno ful veliko strukturo, zato da vidim jaz, kako bom rekel, velike zadeva, firme, ja, dejansko funkcionirajo do znotraj, ki oni delajo napake, kva mene mod, kako komunicirajo, no, in z proizvajalci, z dobavitelji in tako naprej. Ja. In sem si zadal, da nekje do 30. leta bi rad sprobil par različnih firm, na strani pa v bistvu si že postavljal neke dodatne prilive, ki bi pa potem okrog 30. leta, tako imam željo, potem naredil switch, dejansko na stvari, ki bi jih rad delil, ampak delil tako proper, da se ne bom spet lomil, tako kot sem takrat, ne, bom ne. Rekel, vsak korak, ki sem ga naredil naprej, sem šel tri nazaj. Ja. Ampak ni s temu nič narobe. Ne, to je zelo potrebno. To je del tega. Ja. Tako, jaz sem bil takrat tudi toliko delač, da sem ta svoj startup že pripeljal v Ameriko, jaz sem takrat pol leta v Silicijovi dolini živel, bil sem no, in v stiku z kar visokimi ljudmi iz Facebooka, Apple, tako naprej, ko sem jim hotel te stvari prodati, ampak tako, ko sem rekel, nič hudega, pač fejlaš, nisem bil dosti hud kaliber, pa ne zato, da bi bil produkt za nič, ampak nisem pač znal to takrat nekako en paket dati, da bi lahko prodal. Da bi lahko stržal, ja. Ja. Da sej fejlaš, mislim, to je del poti, ne? Absolutno. Več pa hitreje, ko fejlaš. Ne govorim, da glih načrtno, pa je ja. To ne, ampak več, pa hitreje, ko priješ do tega, hitreje lahko napreduješ, pa greš naprej. Če ne bi, pač, če ne bi failal, po moje bilo tudi nekaj narobe. In danes sem lih poslušal en podcast od Adama Elzija, ki ga verjetno v Car Community, v kar vsi orang poznamo, in je rekel, da je on dejansko se pa na faksu to naučil, da jim je en profesor rekel kao, probite čim prej failati, pa čim večkrat. Zato, ja. Ka po se navadaš in se boš toliko hitrej evolviral, da ti pač sploh ne bo bet, a ne, če pa ti prvič fejlaš po dveh, treh letih, ti pa to nek konc big deal, ne, konc sveta in ti vse dol pade in prav sam gas, sam gremo, a ne, ker tako pol gradiš to sebe. To igraš številko resnice, ne, ja. Sej tako. Zračunaš, odvisno v kakšni branži si, ampak da smo pri nas, ja, jaz rečem prodajalcem, je toliko pa toliko ne urabeš od strank, ki jih dobimo noter, da enega prodaš. In to je to, hitrej, ja. Ko priješ do tega, greš. Isto, ko sem zavarovanja delal,
Jaz sem vmes isto sem šel to, najprej sem delal posamezno, pa sem pa en dan imel dost, sem rekel, kako lahko prijem do 10 strank, ne, kako lahko prijem do 100 strank, do 1000 strank in sem začel hoditi, sem bil na Čopovi, najbolj nadležen tip od vseh, kaj ti zavarovanja turi v Čopovi, po Čopovi, a ne, ampak jaz sem doživel v dnevu 100, 200, 300 zavrnitev, oziroma v parih urah lahko in pol po mesecu dveh tega sem bil dejansko imun na to, pa pripravljen, kako razmišljati. Doživel sem vse možne izgovore, vse ja. Možne, kako te odpikati čim prej, vse možno, kako pritegniti pozornost in to v tako kratkem času, da je noro. Ne? Tako da. Ja, na način se pol tudi nekako izuraš, kaj že začutaš človeka, kje je, kako je, da ga znaš pol tudi, ja. Bom rekel, ne da mu zdaj na mus prodal, ampak tako, da se res postaviš nekako v njegovo vlogo, pa da vidiš, kva bi pa, kako pa njemu lahko nasprot priješ ali pa mu pomagaš. A ne? Jaz vem, da tle večini, pa ki se omenja te neke poraze pa fejle, vsi se bojimo, oziroma bojijo na začetku, da boš usiljiv. A ne? Zdaj, ja. Kot neuk človek boš skorda vsak mu usiljiv. Tudi, če ful stvar prodajaš, o kjero verjameš, če on na drugi strani ima malo odpora, boš usiljiv. In ne, s tem izkušnjam se tudi naučiš, da v bistvu nisi usiljiv, samo neko stvar prodajaš, zdaj pa, kako se rekel, če je on za, greš naprej, če ni za, greš drgam in dejansko te ne vpliva na te toliko, kakor drugače. Jaz sem si prav v bistvu s tem namenom, ko sem tudi želel malo, bom rekel, tipati, kva bom rekel, ker pred 19-ih, 20-ih ti valjda naveš, kva bi rad ti pred cel life delo, a ne? Ja. In mi zato tudi všeč, da sem si odprl na imene 4 različne poti, ki so precej različne, sem rekel, zdaj bom pa pač vsako smer malo pušal, pa bom videl tudi, kako se mi odpira, ali pa kakšen imam feedback, ali pa, a ne, v kakšnih stvarih si pač dober, v kakšnih ne, a ne? In, ali pa tudi mogoče finančno, kakšni so prilivi, ali se je treba za to ful truditi, ali ne. Pol pa v bistvu, ne vem, ko si pa enkrat star 30, 35, pa nimaš več volje, pa imaš mogoče otroke, pač ne moreš žgati po 16 ur na dan, ne, pa pač 4 projekte na enkrat furat, si pa pač rečeš, ok, tle sem dober, to mi dobro špila, zdaj se bom pa v eno stvar osredotočil, pa uno na polno, pa sem siguren, da boš tle pol uspešen, ne. Ampak se mi zdi ful dobro, da probaš ful različnih stvari, pa ne vem, dobro, pri meni je to ali organizacija dogodkov, ali so to leseni izdelki. Jaz sem na eni točki vmes delal custom flaše za pir. A veš tako, sem se tam za eno lokalno pivovarno zmenil, da so mi filali pir, kak jaz ne znam pira delati, ne? Jaz sem pa ful hude flaše naredil, sem rekel, to bo zdaj bar huda zgodba, pač prodal sem jih, ne vem, 100, pa še to tetam pa stricam za to, kar za dobro volo, a ne? Ampak tako, vse pač probaš, ne, in to me je takrat prijel, se neko, jaz bom to zdaj spelil, je pa pomembno, da pač speleš. Ker danes se mi zdi, mislim, ne danes, vedno ljudje imajo ideje, vsi imamo ideje, pa, ampak dokler pač ideje naspraviš v življenje, je sam ideja in pač ideje ti nič ne nucajo. Pač, mislim, ja, na začetku, ampak ne boš imel tega narja. Ne. Plus, če je to tvoja prva ideja, te hitro lahko zatreje tudi že dejansko domači doma, prijatelji bojo vsi, ima dej nov šu to, pa je travi službo, pa tako naprej in pa se dejansko bojiš svojega prvega poraza ali nekaj in ga doživiš in velika večina takrat konča. Dejansko je ena zavrnitev, ena prepreka, sej sem vedel, še doma žena, sej sem ti rekla, mami tudi, sem ti rekla in ugasneš. A ne? Se ne, da so tle, oni niso nič škodoželjni, oni se dejansko bojijo za tvojo varnost, ker je to izven cone udobja, a ne, ampak sem, lej, če imaš nek plan za tem, neko, ne vem, neko ustrajnost, neko znanje, probaš, kako se rekel, že da moraš naprej. Ful, tako, kar si rekel, je tudi zelo pomembno, a ne, v kašenem okolišu ljudi, bom rekel, ne se giblješ, ampak tako, s kakšnimi ljudmi si obdan, ker recimo meni je ena zelo, bom rekel, tudi pozitivna stran tega car community-a, bom rekel, nas, ki se poznamo, ker ni to zdaj sam ego filat pred obijem nekje na enmu car meetu, ampak dejansko nekdo, ki ima, bom rekel, malo boljši avto, je mogel nekaj narediti za to, da je do tja prišel. In je ful dobro, ker so to neki like-minded people in kar naenkrat si ti obdan z, ne vem, 20-timi, 30-timi takimi ljudmi, a ne? In kad ti fejlaš, ti on rekel, pa da, a ne, zdaj govorimo čisto na ta vreme. Pa žabar, a ne, sem že, ne vem, 6 firm postavil, pa je šlo ful dobro, pa ni šlo, pa zdaj že ta 7. Furam.
Pa, ja. A ne, a ti vidiš, vsem gre dobro, pa vsi imajo hude avte. To pač ni bilo, da se je on, ne vem, pri 20-ih po faksu zaposlil, pa je pač imel 20 jurjev na mesec, pa si pač malo kupil avte, ne. Mislim, se je vmesel tudi taki, ki so dobili doma, pa ne vem, kaj je vse živo, pa to ampak, le, še zmer, sovati. Jaz, če imamo to možnost, super, mar si kdo, oziroma večina, mislim, da je nekako šla čez ta proces, ja. Ki greš ti, ki grem jaz, ki greš ti. Pa vsak ima spet svoj okoliš, a ne, ne vem, to, kar bo zate špilal, meni ne bo, a ne, kaj jaz mogoče ne znam tako prodajati, kakor ti, a ne. Pač ne moreš ti meni reči, ja zdaj pa pej tja, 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 pa pač to nared. A ne, verjetno, da meni ne bo šlo tako, kot te, pa ne. Vsak ima svoj način delati. Ali boš pa vzel sam tisti del, kot pač ti nekak ja. Paše, a ne. Se jaz zdaj, ko berem knjige, v življenju sem toliko knjig prebral, me ljudje vprašajo, no vem, pa kako se ti sploh še da, kdaj, ne. Jaz dejansko iz vsake knjige, to sem tudi nekoga, ne sem pozabil, kdo je rekel, iz vsake knjige vzameš eno idejo, oziroma mogoče eno poglavje. Če vzameš eno poglavje, je bila res nora knjiga. A ne, drugače je lahko samo en stavek in tako, in popraveš v en promil na svoji poti in sestavljaš te kocke in pač greš. To se je meni zanj zgodil, ker sem bral, ne vem, kdo je avtor, ampak pač ime knjige je Built to Sell. Pač, kako narediti pač biznis, da je samostojno, pač, da stoji, ja. Da postavljaš sisteme, da pač dejansko greš iz tega freelancanja na to, da postavljaš firmo, ne? Da ja. Pač se zadeva sama hrani, da lahko sama funkcionira. En stavk vmes in sem bil sam klik, ok, jaz rabam čist drugačne stvari. Ja. To je takrat, ker so je bila pol na sestanku, po moje, 3 dni kasnej. Ja. Zdaj pa to naredil, pa to, pa ja, to naredil. Ja, pa se spomniš tega stavka? Ja, ne. Aha, okej. Okay. Ne, to se ne, sem spomnil se pa tega. Ne, pa se tako deluje. Ne, tako me zanima ta trigger, tako, ker ja. Siguran za koga še zanimiv. Ja. Ne, zdaj se ne bom spomnil, ker sem vmej že 2 druge knjige prebral. Ja. Ne bom se spomnil specifičnega stavka, ampak ja, prav ta en stavk. Ti pa ta klik naredil, ja. Da te iz... Točno to, pa tudi, ker sem poslušal pol nek podoben podcast, pa ne, en dan kasnej, tudi za skaljanje biznisa, ne, isto. Jaz ne delam čist narobe stvari, ne? Pa je bil še ena dodatna potrditev. Pa se zares ni nikoli čist narobe, so v bistvu samo nekaj, kar mogoče prej nisi znov slišati. Dostkrat so te stvari to, da ti je nekdo že 7-krat rekel, ali pa si nekje ja, prebral, ali pa si vedel, ali pa si 17 knjig že prebral na to temo, ampak še nisi bil tam. In pol prebereš in je kar nekaj, wow, pa res, zdaj moram pa to. A ne? Pa tudi tako včasih jaz pri sebi vidim, no jaz sem zdaj star 29, pa ne vem, pa sem že pri 20-ih tudi ful red bral, ne vem, pa od Matašiča, pač si je od Red Bulla pokojen, pa take knjige, to ime, pa ne vem, Richard Branson si je od Virgin Branson, grupe. Kot, ja. Ja, pač te zgodbe njihove, meni je to bilo čist hodo, a ne, pa sej veš, ampak pa se mi zdi, da moraš tudi dati času čas in pol tako, ne vem, čez 5, 6, 7 let, tako prav začutiš, ok, zdaj sem pa jaz, bom rekel, dozorel do te stopne, zdaj pa lahko jaz to delam, a ne. Ne vem, jaz se spomnim, ker sem bil jaz 20 let star, pač jaz, meni ni bilo udobno delati teh stvari, pa prodajati, pa ne vem, kakšne, ne vem, vedel sem, težko je to razložiti, vedel sem, kako je recimo v teoriji prav, ampak vse pa nisem čutil tega, a ne. Zdaj, ker imam pa, bom rekel, več kilometrine za sabo, imam pa ful več tudi te samozavesti in tako naprej, se mi zdi, da moraš tudi malo dozoreti za kakšne stvari. Čisto odvisen, če se ne počutiš prav, pa boš usiljeval. Ja, mora ti ja. Biti to res tako, v teb se mora nekaj prebuditi, da te to res žene, a ne? Točno to je. Ka zdaj pa, če se usilil za to, ker pač to drugim hodov ali pa, ne vem, sam za to, ker hočeš imeti denar, ok, se tudi to je valjda vsem motivacija, ampak ni pa to dosta, ne, res moraš biti pripravljen, ne vem, pa spet ni dosta, da už 2 nedele cele noči delo, ampak pač boš mogel delati to 5 let ali pa, ne vem, zgodba od GoPro-ja, a ne, vsi mislijo, GoPro-ja, zmislil se je eno kamero, pa čez noc so uspela, ne, noben pa ne ve, da pred prvim uspehom GoPro-ja so oni že 10 let delali kamere, pač to je tako meni bilo crazy. A ni Talk and Tom, nekaj rato taka senzacija, niso oni 200 igrc po aplikaciji prej naredili? Ja. In pa je Talking Tom bil kar naenkrat, tem je pa res ratal zaradi čez noč, a ne? Kako? Ja. 200 prej, plus mislim, da sta še par drugih firm prej imela. To, prej so bile še druge firme, ja. Tako, to gre tako, vedno ne. Tako nekako, ful redko je, da je res overnight neki. To, se je lahko, tudi so taki, ki so, se je, že skor Facebook je bil res
Ja, vse se najde. Ja, on je začel iz študentskega, se lahko je že prej imel kakšne te mini ventures ali whatever, ampak ja, recimo relativno dosti zgodi, dosti taka ideja, dosti jo je znov se povezati s pravimi ljudmi, ok, očitno ene par ljudi za frk, no mes ali kakorkoli, ampak je šlo, a ne? Ampak večinoma je pa dolga pot, pa gre. A ne? Se to vsi mislili, da je to, ne vem, glih, kva, en ten ali pa ne vem, par tenov nazaj sem bil na eni žurki, pa se pogovarjam z nekimi prijatelji, ki se nismo videli že, ne vem, en let pa pol, a ne. Go, tebe pa kar ratelo, ne, tako, hitr ti je ratelo, hitr ja. Ti je ratelo, ne, ja. Tako, ja, delal sem po 16 ur na dan in šiht in firmo probal, da sem lahko prišel do točke, da zgleda, da je neki ratelo, pa še zmer nismo tam, a ne. Pač, pač se, to je treba vse poriniti naprej, da gre, ne. It takes 15 years to become an overnight success. Ja, ja, ja točen, to, tako, ja. Pa jaz, ko sem bil pač v tem Silicon Valley, mi je bilo ful zanimivo, tja pridejo, pač tam so sicer bolj tako, bom rekel, softverske firme, a ne, ker pač tam se res ful vlaga v to. In mi je bilo ful zanimivo, takrat sem tudi en tak klik doživel, vsi, ki grejo v Silicon Valley, hočejo biti the next Facebook, a ne. Ja, ja, in, pol sem jaz tudi valjda svojo idejo, pa res un think big, pa napolno, ne, ko to glav, pač sej prav, da tako razmišljaš. Pol sem imel pa srečo oziroma priložnost, da sem imel sestanke ena na ena z bivšim direktorjem od Intela, pač je Orang firma, a ne. In je on meni rekel, pa dobro, pa za kva hočete biti vsi ta unicorn, a ne. Pač, a ti veš, koliko je imel šans, pač da ti to res rata, pa moraš se zavedati, da recimo ti ne rabaš biti unicorn, da boš dober živel. Prav, veš, koliko imam jaz frendov, ki imajo firme, ki delajo po ogromen denar, ne vem, po par 10 milijonov na let, pa jih noben ne pozna, pa imajo še zmer, ne vem, hudo bajto, avto, jahto, vse, kar ti zasede, pa ne rabaš za to biti Facebook, a ne? Pa marsikdo dela tudi produkte, ki so splošno znani že tudi 100 let lahko. Pa yeah. Kar naenkrat oni svoj proces dajo, svojo, niti niso iznajdeli, ne vem, kako to narediti, ali pa nek nov material. Samo začeli so delati nekaj, kar delajo že vsi in so svojo poslovno strategijo dali noter, svoje yeah. vodenje podjetja in so pač norenk firme. Ja, pač tako hočem reči, da ne rabeš, pa zdaj razmišljati, če pa nisem jaz, ne vem, top 5 najbogatejših, recimo v Sloveniji tudi, pa nisem, sem pa reveš, kao. Yeah. Ni, a ne. A veš, koliko je uspešnih ljudi pri nas, pa jih noben sploh ne zaveda. Mislim, da ta najbogatejši, ja. Ta najbogatejših, mislim, da sploh ne vemo, da obstajajo. Ni na listici, ja. Ja, se eno se na 2-3 kličejo, je pač prva stvar, ki rečejo, da nočejo, da so ki omenjeni, pa da, pa tako naprej, ne. In pol, mislim, pol malo ga pogooglaš, nekako pogledaš in vidiš, da to, to pa je nekdo. Ker prvič sem slišal zanj ga, ampak v resnici je neka živina. Ne. Ja. Cool, evo, zdaj smo pa pri tem, oh, smo šli iz podjetništva, pa imamo še na avte oziroma podobno. Recimo, 2 avta imaš oziroma 3 že celo, ne? Ja, ja, 2 recimo, ki sta res moja, ja, un tretji je bolj tako projekt, ki si ga delim. Ja. Ne, ja, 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 je bila ne, podmoranca v prejšnjem življenju. Se, bi si rekel zbiratelj, kar se tiče avto ali pa česa drugega v življenju, ali to hočeš biti? Ja, mislim, ne vem, na kjeri točki postaneš zbiratelj, tako, ko smo se že prej pogovarjali, ja, se lahko tudi take avtočke zbiraš, pa si zbiratelj, zdaj, po moje zbiratelj nekako postaneš, ko imaš, kaj povem, dobro, jaz imam 2 avta, se pravi Focus RS-a pa Shelby-a, pa ne vem, če bi si že rekel, po moje pravi vsaj Schengen, da bi si rekel, ok, zdaj pa malo že zbiram. Ja. Ampak ja, sigurno si želim, bom rekel, imeti neko zbirko v lasti, tudi ta pravih avtomobilov, imam tudi neko manjšo zbirko, ne vem, zanj sem štel nič taga, nekih 30 Hot Wheelsov, ampak ne zato, da bi jih zdaj imel, ne zbiram jih zato, da bi jih imel veliko. Recimo Hot Wheelsih jaz zbiram avtomobile, ki bi jih imel v real life-u, pa pač vem, da pač ne vem, kakšen Quattro S1, yeah. pač un Pike's Peak Edition, pač vem, da tega yeah. ne bom imel, a ne. Yeah. Tudi nisem pripravljen to gnarja dati za the to, real je. Deal, ampak tako mi pa gušta, veš, da imam pa bom rekel nek katalog avtov, ki bi jih imel v real life-u, pač v neki manjši obliki.
Pol imam v bistvu še eno, še malo manjšo zbirko teh, ena, koliko pa so, 1.18 po moje. Ti so 1.24, 1.18 so pa še malo večji. No, jaz imam 1.18, ja, ker so lih malo večji. Pa v bistvu zbiram avtomobile, ki sem, bom rekel, jih imel, ali pa, ja, trenutno te, ki sem že imel. Se pravi, Shelby imam pa Focusa, oba v črni barvi, tako probam se čim bolj približati, da tudi, je. Če bi jih mogoče kdaj prodal, da imaš pa to, zraven, bom rekel, je. Da ti pa ostane na polički kot nek, ne vem, reminder v življenju, pač, ki si se imel lušten, no. Bi pa definitivno rad imel tako garažo svojo, takole nekako, takole, da imamo malo kavčev not, tudi pa tako, da bi imel pa ene, ne vem, 5-6 avtov noter parkiranih, kak se mi zdi, kar je več, da imaš pa nekih 20 avtov. Teh ne boš vsak dan, ne moreš jih voziti. Svol delaš s tem kot naložbo dejansko, te, ki imajo 20 plus avtov, to je njihova zbirka v smislu kot umetnost, zbirka umetnostnih del in tako, so zbrali avte, ki jim bo vrednost rasla in jih niti skor ne vozijo, oziroma pol imaš itak že nekoli, ne, ja. Pa imaš in-house mehanika, ki ti to skrbi, ki pripravlja, ki on tret in pa, zgubi se čar. Se ja, zim. Pa tudi ne bi rad imel zbirke, ki bi recimo stala. Meni bi bilo hodo, da, že, da bi se tak avto, da bi se prah na njemu nabiral. Ne vem, ali pa da bi imel 5000 km po 10 letih, ali pa ne vem, 50, se vse en. Yeah. Rad bi imel zbirko avtov, ki jih pač vozim, pa ne vem, vsak ta drug vikend enega vzameš, ali pa med tednom, ki je pač lih lep vreme. Yeah. No, se ti veš, kako je to, a ne? Ja, yeah. Mislim, se zato sem vprašal, ne, ker jaz sem kar nagnen, mislim, dejansko imam vse neko nagnenost k tem zbiranju in se moram kdaj prav ustaviti, sploh tudi pri modelčkih, jaz sem šel isto pot, jaz sem šel nabaviti vse te, ki jih trenutno imam in pa sem šel še na vse športne, ki sem jih imel, koliko je to drago, če hočeš točno isto barvo, ja, točno, če greš še na kakšne feltne, kdaj so različne feltne ali pa kaj, to je, pove, to so modelčki. Ja, Giulio, Quadrifoglio sem hotel nabaviti v svoji barvi, samo ena firma jih je delala, 99 narejenih. Takrat so bili po 80 evrov, ko so prišle ven, ampak zdaj tist, ki je nabavil, je po 500 plus evrov prodajo, tako za en avtoček. Ne. In pa si toliko neumen, da razmišljaš, fak, jem ta avto enkrat prodal, ker jaz svoje delije prodajam skozi. Ja, in pa sem, toliko mi je ljub, da bi ga imel, ampak faj, 600 evrov. Ne. Ja, zato. E, tako sem jaz za svojega Shelbyja, ki je pa v bistvu tudi samo ena firma na svetu, ki jih je delala. Pol so, mislim, da še en recreation naredil, ampak v glavnem teh avtov ni velik, sploh pa v takem speku, kaj je moja. Ne? Se pravi, black with black stripes. Yeah. In takrat, ko sem si jaz pač to, bom rekel, sem se odločil, da pa jaz bom pa zdaj namenil, bom rekel, ta denar temu. Mislim, da, ko so bili novi, so bili tam 130, 150, mora biti 170. In itak jih ni bilo več za dobiti, a ne. In jaz tako, ok, here we go, a ne, gremo, no, jem eBay, mislim, eBay najprej pa tako in po, gledam cene tako 700, 800 euro, pa to, pa kje ni šans, nam jaz toliko dal. In pa sem dobil en dober deal in mi poslal majster, ki je nek kolektor teh avtov iz Singapurja, avto. Tam jih je ful. Ja, tam jih je ful. Iz Singapurja sem pol dubil avto sem, mislim, da sem dal takrat pa tudi ene 350 ali 370 evrov. Boljš kot 800. Boljš kot 800, sicer še zmer full cash, a veš, to je full cash, a ne? In to je full proces, jaz, ko sem se to odločil, sem rekel, kaj, to je 40-50 evrov na enega, to, to je to, in pokor na enega, to, ok, enega ti mogoče rata kupiti. Enega sem dejansko kupil za 50, široko R, točno moja barva, vse, ja, 50, presežem, avtomobile, tam vse top šita, ne, in pol greš naprej, pa, in pol se ti kar v glavi začne kar se sprijazda, še okej, okay, pol po ne, tretjem, četrtem, vse, če bo 300, bo že dobro, a ne, pa tako, ampak ja. Pa se ne, že dolažiš. Sem dobo. Ja, ja, ne, sem, če res, če hoče, si toliko vsekan, da hočeš točno barvo, to je nemogoče, a ne. Imaš pa pol te, ki imaš pa prav custom builderje, a ne, ki pa ti v bistvu, ne vem, kupaš avto v rdeči barvi, pa ga pol nemu pošleš, ker jaz sem pol tudi za Focusa že gledal, ker pač avto je črn, na original črnih feltnah, sem rekel, jaz bi pač imel bele feltne gore, ne, da je res tako je. In obstajajo firme, ki v bistvu delajo te 3D printane feltne in ti dejansko lahko kupaš aftermarket feltne, to je pa pol še čist drug svet,
lahko mu ga tudi pošlaš, pa ti ga on čist na tvojega naredi. Sam, to so tudi cene, pol, ja, to, da hitro daš med 500 pa jurija, da dobiš ta, ki hitro, hočeš, ja. Odvisen, kaj vse mora delati. Ker tle pa, ti, če, jaz sem mene dva ličarja sprašoval, če mi to prebarvata, je rekel komod, ampak sam mi, razstav mi celega mi prines samo tisk, kaj moram školko, pobarvati. Je. Ampak še to je problem, rečemo, Giulio Cove, sem pol kupo belo, ampak ona ima unih znakcov, detelc, trikotnikov, nekih detajlov, karbona, vse tako kar na delih, to bi smo nekaj, kako to zaščiteš vse. Na takom avtu se da zaščitati en insert, ne, ali velikost kluka, ali nekaj tam pa, un lasek milimetrski, ne vem, kako ti rata. Ne, tako da to zaradi tega, pa da ne polomeš stvari, ker jih je kar težko najti, ne. Najdu sem ene modeličke, ki so točno take, ki jih hočem, ampak je nekdo sam felt nedal vzel, ker jih je rabil in bi je bilo bil kao ful po cen, ampak je bom jaz zdaj dubil ne felt, ne, pa to, ne, tako da, itak. Drugač pa obstaja, mislim, da v Veliki Britaniji je ena firma, ki po moje se imenuje Amalgam Collection, nekaj taga. Ja. Tudi za šmija so njegovo seno delali. In ti dejansko rečeš, tole je moj avto, in oni ti pač naredijo avto prav v 1:5, pač tako v nulo detajle. Tako šmiju so noter naredili, kam on še un start button v uni Cerulean Blue barvi, noter na modelčku ima Cerulean Blue start button, ampak mislim, da pride tako 15 jurjev tak avto. No. Ja, tako crazy. Kje dobiš, a pri Bugattiju dobiš še modelček mislim, avto? Ja, pri Bugattiju dobiš. Ja. Sem je še tak, ni... Ja. 1:5, kam to spada, to bi že rabil motor not pol skor, da se lahko igraš. To bi se lahko pa že gor osedil, pa odpelal sem se. Ja. Če se ga napiješ, pa se osedaš na ta avto, pa odpelaš, da mi is dead drunk driving. Ja, ne vem. A če si nas skiruje... Mogoče, če kdo drug osu zadi, ja. Ja, v bistvu. A če si nas skiruje, pijen... Je. Just a passenger. Ja, v bistvu, ne, to je bila, to dobra ideja, sploh nisem jaz vozil. Na daljinsko je. Cool. Ej, katere avte pa recimo še planiraš oziroma kjer bi imel? Ja, sicer to ful deluje, kada sem nek Ford fanatik, pa nisem, ampak dejansko, ne vem, jaz, Fordovi modeli so mi zanimivi, zato, ker bom rekel, njihova filozofija avtov mi je cool, ker bom rekel, rajš, bom rekel, prišparajo not malo bolj na materialih, pač avto ni toliko premium feel pa to notar, kakor kakšen Nemc, recimo, dobro se taj na Nemčiji narejen, ampak pustimo zdaj to, ne vem, kakšen Audi, to sem mislil, BMW, Mercedes, tako naprej. In se raj, ne vem, usredotočijo na podvozi, a ne, recimo, zato je tudi ta avto bil prvi, ki je drift mode dobil, a ne, in so takrat full R&D-a pa enih stroškov usmerali v podvozje, in je noter pač avto, meni je ta avto noter grd drugač, avto ni lepa, ne, let's be honest. Pač je ful avto v lepših, ampak dejansko, no in to ni avto, ki bi si ga jaz kupil zato, ki bi mi bil lep noter, a ne, ampak zato, ki, no vem, ki se grem voziti, pa ne vem, če bi res zamižal, pa če bi se vozil, až da ne bi videl nič okrog, mi je pomemben ta občutek, ki mi ga avto da, ne, in to recimo take stvari pri Fordu cenim, valjda so mi tudi všeč, ne, od Audija, ne vem, kakšne R8 interior mi tako najlepši interior, ki ima pač dva venta, pa digital noter, nobenih ekranov nič. Ful mi to všeč, da je res tako, to basics. Ampak ja, sigurno pa ful rad bi dodal, bom rekel, v to kolekcijo še kakšnega Raptorja. Zmer sem si želel imeti ta, jaz temu pravim, Holy Trinity, čeprav ni, a ne. Ampak to je zame pač ta Trinity, se pravi RS, Shelby pa Raptor, zdaj Raptor, ali F-150 Raptor, to mi je tako ultimate dream, sploh ta nov era, ne, ki je pač 5-2 V8 not, pa avto 700 kon počepne, ki štarta noro. Ampak imel sem zdaj pred kratkim tudi priložnost Rangerja voziti, pa mi je bil tudi ful všeč, sploh bom rekel za naš okolje, že Rangerja, ne vem, jaz, ki sem ga dol v bloku par men parkiral, pač avto je spred pa vzad čez parking, gledal se nekaj kam, pa že v garažu not je šukomi. Po moje F-150 sploh ne bi mogel not parkirati. Ja, samo ono je, ja. Ja, že z tega stališča si poj rečeš, ok, jaz bi avto uporabljal, a ni mi toliko, da bi imel, ne, in zdaj eno brutalijo, neko F-350 duli ali pa nekaj, to mi pač res ni fetiš, ampak tako, mi je cool tudi Ranger, za to, kar jaz želim, rad bi nek tak
športan avto za offroad, ker to ni avto, da šti 3 tone vzati v leku brez veze. Ja. To je res en tak zabaven avto za tem, ki ta ne more več. Tako da to Ultimate, ful mi, pač tako, če bi šel pač na nek superkar, mi ful všeč 4GT. Nor. ta nov mi je pač itak brutalen, ampak spet ne vem, če sem pripravljen dati to keša za avto. Ni mi toliko vreden, veš. Ne vem, pač sej valjda hudo, ampak poj na konc, da si rečeš, ne vem, da imaš pa milijon v takmo avto, tudi po mojo ti ni več vesele se toliko z njemu voziti. Ja. Tako da mogoče, če bi tle zbiril, bi pa kupil, da se kupiti, v bistvu continuation, oni temu pravijo, Superformance je podjetje, ki je v bistvu prevzelo ime GT40 od Shelbyja, ker mogoče tisti, ki no, meni pač poznate zgodbo Shelbyja, eni jo tudi ne poznajo, mogoče zaradi filma Ford vs. Ferrari malo bolj. Ampak v bistvu Shelby je sodeloval s Fordom, da so razvili GT40, da so dirkali na Le Mansu, pač z namenom, da premagajo Ferrari oziroma pač, da zmagajo Le Mans, da se dokažejo, na, bom rekel, najbolj vzdržljivi dirki, da pa Ford je pa le Ford, ne, kaj pa, mi pa nismo kareni. A ne? In ta oblika je meni tok lep avto, je sicer čist mejher, ne vem, nizak je lihen tokle in no, to sem hotel povedati in v bistvu je potem Shelby prodal licenco za ime GT40 podjetju Superformance. Ja. In po tok letih, ki je v bistvu prišel GT, se pravi Ford GT, no in to je bilo leta 2004, 2006, tam nekje, to je bila se pravi ta druga generacija, je Ford hotel dati ime valjda GT 40, a ne, ki je pač history, a ne, zadi orang history. Ja, ja. In pač so oni vzignali roko, so rekli, to pa ne bo šlo, a ne, pač mi imamo GT40 in zato je pač tudi Ford GT samo od takrat naprej. Oni pa v bistvu še danes izdelujejo avtomobile, ki so v bistvu prva generacija teh avtov in izgleda identično avto, kot je bil takrat. In tudi po vseh načrtih je avto še vedno danes tako narejen in 95% delov v avtu je isto sestavljenih istih noter, kukor je bilo leta 66, sam zdaj so dodali recimo klimo imaš opcijo, pa imaš malo močnejše bremze, zato da se pač ustaviš. In ta avto pride, v bistvu ti ta avto lahko naročiš, pride mislim, da vse skupi okrog 250-200 tisoč evrov, ampak oni ti naredijo samo školko. Pa se pa ti sam odločiš, kakšen motor pa menjalnik bo kit car, v bistvu. V bistvu kit car, ampak to je, ne vem, to je the closest thing to a real GT40, a ne? In dejansko... Kaj oni so pa še dražji, ne, kukor te ta novi, a niso? A original? Yeah. Ja, to je pa po milijonih, ja. Zato, ker jih je bilo, ne vem, koliko narejen, 50-60. Kolikor so jih rabili, da so lahko naredili. Bohet, je še celih, ja. In klepa v bistvu ti lahko kupiš res avto in imaš not, to sem hotel tudi protunmu za milijon, reč, imaš tle not, ne vem, 250-300 jurjev, pa je res neki special, ker imaš motor kle za glavo, motor si, uneš, še zmer imaš une štirtučkovce. Res je un, po mojem, najbolj tak surov experience, ki ga lahko dobiš in z tega stališča mi všeč, tako da bi mogoče raj se za tega GT-ja odločil. Me pa zelo vleče tudi kakšen Ferrari, predvsem zaradi V12 Sinfonije, to mi je ultra, tako da, ne vem, 812 Superfest, tam je vizualno, mislim, men stoj pa glej, slinu bi se po njemu, pa pač novi tek auspuh in to je to. Skromno. Ja, ne, no. Ampak ja, ne, ne, hudo. Tako, ja. Ja. V tej smeri bi se verjeten bi šel. Ne vem, nikoli me niso kakšni Lamboti ali pa McLareni partegnali, tako. Mislim, jaz dokler ga nisem pelil, pa pa. Ja, tudi... pa pa kar prevzame vse. Ja, jaz sem se pelil recimo tudi, ne vem, v kakšenmu Huracanu pa to, ampak sem, jaz sem visok 1,90 m in ko sem bil tam noter, sem se ful tako počutil. Ne vem, premalo mi je bilo placa, recimo pelil sem se pa tudi v F8, ki je približen podobna kategorija, pa sem izdel, da sem imel ful, da sem boljš sedel noter. No. Ja, meni je bila pozicija vsem v redu. Ja, sej verjeten, čist, mislim, valjda odvisen od... Sem 1,88 m. Pa si isto, kaj jaz?
podoben. Ne? Ampak ja, se čisto odvisen od preferenc. No. Ja, ja. Ena splošno Huracan in R8, tudi ta V10 zvok mi je bil top. Ja, zbrcaljen. Ful hodo. Pa kaj dela? Kaj res udarjaš, pa dela. Ja, ja. Pa daš supercharger gore. Zdaj ga imamo že v stranju. Ti spoj dela. Ja. Bolj kaj rejzi. Ne, pa ej, tako sem spremljal te Daily Driven Exotics. Ja. On, kaj je dal supercharger gor, je delal konstantno. Are? Kaj je dal pa Twin Turbo gor, aha, pa no. Ni več delal. Aha, zanimivo. Ja. Je rekel, da je bil najbolj reliable auto ever. Ja. Huracan. Hodo, jaz vsej verjamem. Pa on ga res ubija. Ne. Ja, ja. On je hitak vse, ne, ker dejansko daily driver ja, ja. Svoje avte. Ja. Ampak ja. No, če zdaj šaltamo na, v bistvu na dogodke, ker tudi se ukvarja z dogodki, pa zakaj si sploh začel, zakaj jih delaš? V bistvu, jaz sem tako prišel malo bolj tudi do dogodkov, da sem prek, bom rekel, prek avtov spoznal ljudi, ki jim je bilo to tudi hodo. Mm. In smo se pa ene parkrat sami pelali, pa smo pa zvedeli, da obstajajo dejansko pri nas tudi eventi. Ne? In smo pa rekli, da gremo to, a ne bomo še več ljudi srečali. Ne? Nam je bilo že tako, ker smo imeli 3-4 avte na kupu, smo bili tako, to sigurno vsi gledajo, a veš, cel šov, a veš. Pa smo pa prišli takrat na event, ki je bilo pa, ne vem, takrat je bila ena tura, organizirana, tako enodnevna, in je bilo po moje, ne vem, ene, 60-70 avto, ne, pač kot crazy. Tako sem mislil, kaj sem na gamble prišel, tako sem se počutil. In pol smo v bistvu pač tam bili, valjda nam je bilo ful cool. Smo pa vsi tako, bom rekel, malo podjetni, pa ful se radi pogovarjamo o prihodnosti, pa o ciljih, pa tako. In smo rekel, pismo, pa če bi se mi to lotali, bi sigurno lahko ful dobro naredili, ne. Pol smo pa za hec naredili tako najprej bolj za frende, da smo jih povabili, pa smo naš prvi event spelali. Pa je bilo pa ful dobro sprejeti, pa smo pa v bistvu začeli nadgrejevati, no. Mi smo pa začeli v bistvu s tem turem, se je bolj vozil, pa smo začeli z dvodnevnim turem, ker smo v bistvu opazili, da se gre folk pelat, pol na zadnji točki, bom rekel, val, da se malo podružaš, kakšen tudi kaj spije, in je zopran, kaj moraš pa poj dan pelat. In smo rekli, dajmo narediti dvodnevno, se cel dan pelamo, zvečer žurka, v hotelu smo vsi, avti parkirani, greš spat, zjutraj se zbudiš, zajtrček, tura dam, nek na kavo, kosilo mogoče še, pa pa vsak po svoje. In ti se je bilo res hodo, pa smo pa v bistvu s covidom to tudi nehali. Takrat smo pač, valjda ni šlo skosa, ne, in hotelov ni bilo in pač folk valjda tudi ne bi prišel. Pa tudi, a veš, se prilagajaš malo, bom rekel, priložnostim, pa trgu, pa, a ne, tudi malo vidiš, ok, zdaj za dva dni organizacije imam jaz res 3 mesece ali pa 4 organizacije, pa ful si skos na živcih, pa če se kjer mu kaj naredi, voziš se cel dan, a veš, kakšen mu kaj crkne, kakšen se zgubi, ful je, bom rekel, zahtevno to za organizacijo. Zato smo šli pol tudi na malo bolj, bom rekel, statične dogodke, tako je pol tudi se Portorož zgodil, pa recimo Hill Climb Hrušca, zato, ker imaš ti malo bolj kontroliran environment, a ne. Imaš eno progo, gor dol, posod imaš redarje, rešilca, če se kaj zgodi, si redi, a ne. Ja, men, če se recimo, ne vem, nek v Avstriji, en od 30-ih nek razsuje, Klaboš, ne. A ne, je že teži, ne vem, moramo en od 4 more pač z njemu, ali pa boh nadej, da se kaj zgodi, a ne, tudi, a ne, jaz sem tudi valjda delno odgovoren, a ne. Organizator lahko, ne, tudi če je en neumnosti del. Ja, ne, pa če ne drugega se čutiš odgovorenega, ne, njemu crkne auto, ne možeš ga pustiti ja, vzaj. Če bi bila, če bi bila, ali pa ti guma poč, nekaj, a ne. Ne, če je orang zaplet, oziroma orang nesreča, bo takoj ta pa taj organiziral in absolutno. To se zgodi. Ja, ja. Zdaj, ker se na gumballu zgodi nesreča, je takoj organizator. Absolutno. Tako da ja. Tle je tudi to precej za sabo potegne, no, tako da to pol začneš razmišljati, kaj ne tri speleš, a veš. Yeah. Ampak sej, tako, kot smo se prej pogovarjali, pa tako se evolvaš, a ne. In, zdaj nam je kar cool ta format, ki ga delamo, no, in pač valjda vsak let kaj novega paziš, ki bi bilo še fajn izboljšati, ali pa mogoče prej nisi imel budžeta, pa ga zdaj imaš. In se pol to postopoma tudi razvija, ne. Tako, je pa, se mi zdi cool, pa ne bom rekel, da smo zdaj mi najboljši na slovenski sceni, ampak ful mi je všeč, da doprinesemo, bom rekel temu, kar communityju ali pa kar eventom neke kvalitetne dogodke, po mojemu mnenju, no, so kvalitetni. Vse so.
da se dogaja. No. Sem pa ful vesel, ker sem videl zdaj v zadnjih parih letih. Ne vem, mi smo s prvim eventom začeli leta 2017-2018. Sem pa v zadnjih dveh letih opazil ful porast ali pa treh recimo, da se je pa skozi več skupin, bom rekel, ali pa enih posameznikov začeli za to zanimati. Mm. Pa sploh nisem proti, kakor še misel, da so konkurenca ali pa da jih zdaj ne bi maral, jaz sem ful vesel, da se še kdo tega lot, da grem lahko jaz še komu kot gost, da, a veš, da nisi zmerati organizator. Da nisi skozi ti pod stresom. Ja. Ja. Pa da se kvalitetno dela, meni so všeč kvalitetni dogodki. Ne? Da je neka organizacija, da je nek program, da se nekaj dogaja tukaj treba. Ja. Da je tudi red, meni tudi ta po drugi strani. Absolutno. Če tam se kur gume čez vse, pa neke drag race skor dela med publiko, to meni ni dogodek. Ne? Ja. To, pač, da smo vsi kulturni tam, vse tako komplet. Je. In se imamo fajn in to je tako, to. Tako, mene je to tudi ful všeč in take evente ful podpiram in tudi valjda zdaj že toliko teh eventov, da ne moreš pač na vse, če bi hotel na vse, ne moreš, ker pač se velikrat zgodi, da je na isti dan po dva, tri eventi. Mm. In tudi jaz pol tako zbiram, ne vem, kaj vem, kdo je za tem, da je to res organiziran, da je to, bom rekel, za parking poskrbljen, da lahko tam kaj pojem, da bom tudi srečo, bom rekel, a ne, vas pa ljudi, ki smo frendi, pa bom rekel spet ljudi, ki so meni blizu po razmišljanju, po avtih. Se to je pojem. I don't know, ja, pač druženje in jaz sem ful vesel, ko gremo kam, jaz ful utrujen prijem dam, ker jaz sem cel dan, ko sem na eventu, pa tep živijo, pa tep živijo, pa njega pred pozdravil, pa z vsem bi se rad pogovarjal, ker se vidiš trikrat, štirikrat na let in to je to. Ne? Sam ne gre, ne? Oziroma čist vsak mu ne gre, ne. Ful, ne, ampak kjer od dogodkov, ki jih pa delaš, oziroma na splošno, če bi rekel, kjer dogodkov, ki se zgodi v Sloveniji, ti je pa najljubši? Težko je to reči, da bi prav enega izpostavil. Ful mi je všeč recimo ta Seaside Vibes car show, ki ga delamo v Portorožu. Pa ne zato, da bi bilo zdaj to nekaj ful ekstra za dogajanje, valjda so ful zanimivi avti za videti, vsak let je malo drugač. Ful mi je pa dober ambijent tam noter, no tako, pa ko je ob morju, pa tudi hudo je, ker se no, jim do tja pripeleš, pa je dobra po ta stari cesti, se je res lušten pelat. Čezom drevoret, lepo. Ja, pa tam dol pol priješ, tako lokacija se mi zdi, da res naredi ta event, no, tak nekaj posebenega, ima nek tak svoj čar. Ja, pa še vremensko nisi odvisen, je tudi dosti dobro. To je pa sploh dobro, ker drugač se veste, kako je, a ne, pač zmer, itak je 50-50 recimo, pa ne vem, nam se zgodi, da je na 70% eventih se zgodi, da ni sonca, a ne? Ja. Ali pa, kar je skor še huj, da je napovedan skozi dež in pol dejansko je sonce, ampak ljudje ne pridejo, ker so pričakovali, da bo dež. Ne, so si že druge stvari. No, ampak tudi ta, vinyl, ta Seaside Vibes, ki imate, to je od meni, izmed top dogodkov leta. Mi je bilo pa ful dobro, tudi ko smo pa letos prvič pripeljali v Slovenijo ta Drift Climb. Drift Climb, ki je bil pa eden izmed dogodkov, ki bom rekel, sem ga organiziral, pa nisem vozil, a ne, na Hill Climbu Hrušca, ki mi je tudi ful dober, ker dejansko vozim cel dan. Ampak mi je bil ta ful hud, ker sem pa res od bliz videl, ljudi, ki ga pa res pelajo, a veš, kaj jaz kot tam, pač jaz se pelem, a ne, pa še to na 70-80%, kaj hočem cel avto dan pelati. To je. Stari, ki pa te pridajo, a ne, te so pa res rajderi, to pa, kaj pa ti stojiš, ne vem, 5 metrov stran od ovinka, pa on se res po tej gorski cesti gor pele pa v tandemu, a ne, si pa sam tako, pa to na posnetku je hudo, sam, kaj pa to glasno, živo, pa kaj gume po te platijo, pa kaj gre malo ven, kaj zemljo vrže gor po folku, mislim, ene, to mi je pa tako res un experience, kaj si rečeš, tako ben sužilo, a veš, na ferti, kako ne, do. Mora, to je ful dobro. Sam še v pogumec se moram pa naštudirati tako, da bi šel pelati. Jaz leto še ne bom, ker nimam kletke. Let mogoče. Ampak tudi tako, že za pogledat, a ne, tudi vidva, kavo sta drift, a ne, tudi če za hobi zaenkrat, ali pa kukarkol. Že sem, da ga čilaš tam, pa zbiraš eno pivo. Že tako ta environment je bil meni toliko hud, a veš, kaj res un, ta, ne, mala ta can block mentality, a veš, ni važno, zapneš fender, to je gas v poden, dokler nagreš čez cilj, a veš, to leti po če zgubiš odbijač, ga na pot nazaj pobereš, to je to. To je res, se mi zdi ta, bom rekel,
Ne, da bi zdaj uničval, ampak res sun, da ti srce bije za to mahanko, ker te toliko zagrab ta adrenalin. Sam pri driftu veš, da bo nekaj lahko odletel. Pri driftu kaj je gumot malo strga, pa začne ropotati, pa ti odbijač otrga. Še te stvari so potrošni material pri driftu. Se pri driftu tudi ful težko imeti res lep avto. Tisti, ki vzdržujejo res lep avto, jaz sicer kot tak, ki sem, glih zato me malo drift, tako se zaveram, da bi imel drift avto, je glih to, ker jaz bi tudi hotel, da lepo zgleda. Določen hud avto bi imel, ampak ne moreš, to bojne rane bodo. Tudi če ga ne pritisneš, tudi če ne vem kaj, avto bo. Nekaj bo. Kamne meče, gume meče, objači se utrgajo. When you send it, you send it. Ker gre nekaj na robe, gre na robe. Vse za to so pa vezice dobre. Vezice so tam ta glavna zadeva. Pa, no. Vezic gre pa neomejeno. Maš mogoče priljubljenega avtorja oziroma nekoga, ki te motivira, nekdo, ki te je mogoče vzpodbudil na tvoji podjetniški poti, pa če imaš kakšen citat, ki te res v srcu stisne oziroma, ki te spodbudi. Ja, tako, kot smo se že prej pogovarjali, ne, dosti knjig prebereš ali pa podcastov poslušaš in iz vsega nekaj pač potegneš. No, moram reči, da mi nobena ni naždala, ena pa ful. Ful so mi bile zanimive knjige, tako, kot smo že prej rekli, Richard Branson, Dietrich Matešič, bom rekel te, ki so, bom rekel, res na ultra uspel, ampak to so res neki unikorni, ki to res noro. Richard Branson, majster, ima svoj otok tam nek, prpele na poroko se s helikopterjem, tja prpele, ki je visel dol z njega, tako res hodo. Ful so mi pa mogoče malo bliži, valjda te motivirajo, ampak lažje se pa poistovetam, recimo jaz ful rad spremljam tudi te automotive youtuberje, malo bolj ameriške, ki so pač tudi zaradi svojega jezika imajo valjda toliko več ogledov, da bom rekel, imajo tudi toliko več pol nega inkoma, da lahko res nek impact naredijo z tega in recimo ful cenam Adama Elzija, TJ Hunt mi je tudi ful cool, Stradman tudi, ima pač tudi neko svojo, bom rekel, šino, nek svoj mentality, ampak všeč mi je, ko vsi, kako bi rekel, ne razmišljajo tako, da bi rekel, ok, zdaj bom pa, neke traparije delil sam za oglede, ampak majstri tako res bildajo nek svoj brand. Sploh, LZ takrat, ki je kupil ta LZ compound, ker takrat je rekel, ja, nova delavnica, pa je pa majster kupil po Floride tam in ima dejansko drift poligon ja, pa štiri storage, pa tri bajte, pa kakšno delavnico in to mi takrat tako resetiral kompas, a veš, kaj tudi sanaš ne od tega, Meni isto, da je kaj tazga premakne, kako vsak dan si okuperan z nekimi stvarmi, z nekim mogoče tudi zaslužkom, ki si v določenih cifrah in pa kaj tazga prijene. Res ja. Prav ta what the fuck moment, zakaj sem jaz tle, zadnji čas je Aziza, moč malo spremljal, Aziz Drive, če ga poznaš. Sem že slišal za njega. On ima skost, what the fuck, ja, je to tako smešen. Ampak točno to sem imel, zdaj že ne par, kad se zanj sva se pogovarjala, what the fuck, jaz delamo, ok, prodajamo avto, po naročilu, uno, tretje, to so vse določeni zaslužki, ki niso zaslužki na avto, po 5 jurjev, 10 jurjev, pa nekaj. Ne? To se pogovarjamo po dejanskih zaslužkih v dobičku, po 100, par 100 evrov, pa tako, odvisno od meseca, a tam pol se pogovarjam s kolegom, enega pa zaradi v decembru 2,7 milijona. Ja, v mesecu, In pol je sam tako, what the fuck, mi delamo, take stvari, dejansko ful. Ja, in točno take stvari mene pol tudi ful motivirajo, ko si rečeš, ok, da se. Ja, kako bi pa jaz zdaj čez svojo zgodbo lahko, še eno nulo ali pa še dve dodal, siguren se da, sam, kad ti ta shift naredi, dejansko začneš razmišljati v tej smeri. To recimo je bil Richard Branson ful dober. On ni dejansko nič novega iznajdel. On je bil en podjetnikov, ki je vedno šel v neko, kaj je bilo že vse, ampak on je sam rinil tisto. Tudi, kaj je začel ta record store, mu ni šlo, vse je bilo ful težko, marže nizke, nobenih ni maral, težko je bilo dobiti pravice, a oni so toliko cajta rinil, kljuval noter, da je ratar. Sam je imel zmer tak ekstra princip, on je bil prvi, ki je naredil record store, ki smijo ti slušalke noti, si lahko cel dan hengo noti muziko poslušal. Nekaj tazga, pa pol, ki je imel svoj studio oziroma
Nek grad založbo, je imel, ja. Založbo, ja, in je tudi isto toliko prerinil naprej, da je šlo. Ja. Po letalska družba sploh, kot da bi se z glavo, ja. Kot da bi bil neumen, kot da bi se z glavo skozi za letavo, ampak je toliko cajta ustrajil, toliko je šlo, da je premagal vse dejavnike. Ne. S tem otokom, ki si rekel, to pa itak proti vsemu, kar je možno, ja. Ampak tako no, pač je. Mene recimo, on ima isto what the fuck momente pri njemu, ne, ker on je on postavil firmo, reče, zdaj mu pa to delal in on sam nameči ljudi. Tle povleče tega, delegira vse. In se začne multimilion ali pa celo multibillion dollar company, se začne dejansko čez noč, ampak po koliko 50 letih sicer izkušen. Ja, ampak tako, on je vedno, on ima že mentaliteto, ko začne delati, začne nastavljati ljudi. Je. Jaz vse, kar začnem delati, je prva misl, ok, bom jaz preguril, pa bomo šli naprej. Ne? Ja, pa bom jaz sodeležen, zdaj počas prehajam na to, bom nastavljal ljudi. Mm. Ampak ja, pač isto. Bi, isto, moramo iti naprej, vsaj pri meni. Če hoče scalati zadevo, rabaš postavljati, pol, tako na ta način dobivaš nule zraven. A ne? Ne moreš ti vse sam. Kdaj ljudje težko spustimo kontrolo, še posebej podjetniki, ki je nekako to tvoj otrok, ampak potem ugotoviš, da je... Od otroka moraš enkrat spustiti, da se sam s kolesom zapele, pa da gre sam v center, da te ni zdrav, se je scary, ne, ampak... Ja, je pa res, da moraš imeti pa spet ta pravo ekipo, ne, ker če napačen ga postavaš gorbo za furu, pač itak vsi pravijo, ja, moraš pač s ta pravo ekipo boš, ne, ampak pa se mi zdi, ka pa dobiš ta prave ljudi, je pa so much easier, pač ja, tako, pa sam leti, a ne? Pa res, bom rekel, se ta potenca zgodi. A ne? Se to je ta glavna strah, kaj če bom vzel enega, ki bo vse zafuril. Ja, ja. Tudi tukaj je tukaj pa vsemu ostalmu, jaz si upam garantirati, da prvi zaposleni ne bo ta prav. To je, mislim, se da, ja, ne da je ki narobe z njim, ta prav je za un tvoj moment, ampak ful bo pa sreča, da si pa ti ta prvega zahaklil, ki je pa res zmagal, ker ga ti ne znaš ocent, ker ne veš točno, kaj rabeš dejansko, prvega, ko smo zaposlovali, kaj sem jaz vedel, kaj imam, kaj rabim v razgovoru slišati. Še zdaj ne vem čisto, ja, ne, pa to, ne, tako da, itak boš tudi pri temu zafrknil, ne, pa bo šlo. Mm. To je spet vse so izkušnje, ne. Ja, itak. Vse mi pa zdi fajn, da imaš neke ljudi, ki, bom rekel, jih spremljaš, pa ki se lahko poistovetaš z njimi, zato je meni, tako, ko sem rekel, so mi kul te youtuberi, ki mi je tako malo bolj obtainable, ali pa, veš, si rečeš, okej, okay, dobar, Richard Branson, tudi si ne želim biti, a ne? Je too much, ne, ampak to ja. To je too much, ampak tako mi je pa full cool, da pa sploh, ne vem, LZ pa TJ Hunt pa to, ko vidiš, da skozi svoj passion dejansko majster naredil tak brand, da dejansko lahko delaš stvari, ki te full veselijo vsak dan, pa bom rekel, tudi, ne vem, ljudi usrečaš nekako na to, pa ne samo zato, da jim daš video, ampak ne vem, ko narediš event, pa jih lahko tam spoznaš v živo, oziroma oni tebe. Ali pa, ne vem, so ful veseli, ko kup tvojo majico, pa jim je ful huda majica, pa jo ful radi nosijo, a veš. To, ja. Take stvari, ko, ne vem, se čutiš, da imaš nek impact, se mi zdi, na neko stvar, no. To mi je ful cool, no. Zmaga. Recimo, evo zdaj, če bi našim gledalcem povedal nek recept, da pride do športnega avta, pa zdaj lahko je to RS, lahko je Shelby, lahko je GT40. Kaj bi nekako strnil? Ja, najprej se moraš odločiti, kjer avto hočeš, a ne? Zato, da si lahko predstavljaš, kakšen čank, bom rekel, kakšen finančen zalogaj je to, a je to 30 jurjev, a je to 100 jurjev, a je to 300 jurjev, a ne? Pač jaz si ponovat tako najlažje tudi predstavljam, a ne, in potem si rečeš, ok, ne, in če je to zdaj, rečemo, 100 jurjev, kako bom jaz recimo zdaj v naslednjih 5 letih, dobro, zdaj v 2 mesecih mi jasem, da mi na vrat, ali mogoče, a ne, če gre Bitcoin, ne, na 6 milijonov, a ne, ampak pač na lotu za danes, ali pa to, ja. Ampak, da nekako začnem razmišljati, aha, ok, tle recimo, mogoče, če bom rekel, bi to storitev ponujil mesečno, pa mi to na leto toliko prinese, pa mogoče, če bi se temu več posvetil, pa mi še to toliko prinese, začneš razmišljati, kje boš ta cash dobil. Reverse engineering. Ne? Tako, ja, dejansko začneš breakdownat te stvari. Se pravi, najprej, da se odločiš kvabirati, druga stvar je pač, da se res predaš temu, a ne? Da ni to, da si rečeš, a ne, tako, kaj pač, kaj še ne reče, ja,
se jaz bi tudi Ferrari imel, sam itak ga nam nikoli vozil. Ne? Ja, valjda, zato, ker pač ne boš. Nisi pripravljen za to pač delati. Pa sej na koncu lahko ni nič narobe, mu pač ne pomeni toliko ta Ferrari. Ne, sej ni nič narobe, ampak sam pač ne moreš biti, pa, ne moreš pa pol reči, ja, lahko teb, ki ga imaš. Mislim, ni to tako, a ne? A pa zih je baraba, ki ga imaš. Ja, ja, tako, a ne? Tako da moraš biti pripravljen tudi tako, ko smo se že na začetku pogovarjali prele off record, da pač, ko take avte voziš, pač res ful požrtvuješ ali pa se ful in stvarem odrečeš, pač ne greš na dopust za 2 jurja za en teden, ampak greš pač, ne vem, na Hrvaško, ne vem, v Poreč, v kamp za, v kamp za to, vikend, ali pa pač ne greš, pa ne greš nikamor, si pač doma, ali pa ne vem, karkoli, zdaj jaz ne vem, pač men recimo, jaz ne rabim na dopust hoditi, meni to ni highlight leta, a ne? Pač jaz ne čakam cel let, tiste 2 tedna, a ne? Pač jaz, ko sem na dopustu, sem po 3 dneh že vsem tečen, zato ker že gruntam, ker sem že nove ideje dobil, ker prej sploh nisem cajta mu razmišljati. To je, direkt. In pač ja, pa ne vem, ne greš žurat, ne piješ kave, ne piješ cigaret, a ne, tudi ne vem, recimo, če ne kadiš, jaz sem siguran, da 200 evrov na mesec prišparaš, pa je to ne vem, že lep obrok za tak avto, recimo, a ne. Vse to vse, pa se vse sešteje, ne? Ja, res od marskega kadilca slišaš, jo, vsej, ko sem nehal kaditi, teh 200 nimam več, ne? Oziroma jih nek zabije nekaj drge. Ja, ne, ampak ja, dejansko se da že, če gledaš samo to, ne? Da gledaš avto, ki je 30, 40, 50 jurjev, jaz mislim, da je skor vsak z neko poprečno slovensko. Čemu to pomeni? Nekaj marsikdo bo rekel, kaj sem pa jaz zdaj odpovedal vsemu luksuzu v lajfu, da bom imel tak avto. Pa se ne more na kavice voziti. Ne, pa sej, če je njegova prioriteta kavice, pa jim to pomeni super, ne? Pa ti pač ni, ne? Če pa nekomu to ful pomeni, pa hoče imeti samo plačo, da ne bo delil še popoldne drugih stvari, se vse da, ampak ja, ne moreš imeti pa vsega. Dejansko moraš nek malo zmanjšati svoj standard, da lahko nekaj več. Če jo hočeš pa iti ven iz 50, 30, 40, 50 jurjev, mi imamo stranke, ki pri nas vzamejo F80 M3 na povprečni slovenski plači, pa je to za njega, imeli smo celo primer, ki je vzel leasing, kredit za leasing, pa imamo zračunaš zavarovanje, pa koliko je benz, pa ugotoviš, da od njegovih jurja 700 izplačila bo ostalo še za pašteto pa kruha. Pač pa tudi to delajo, ne? Če jim to toliko pomeni. Ne zagovarjam tega, ampak ja, se da, marsikaj se da prišparati že samo z vsakdanjimi stroški, da, pa da malo pomisleš, kaj pa kje in imaš že noter, kako se rekel, obrok za spodoben avto ali pa pol obroka za ta avto, pa pa mogoče drugo polovico pa, ali mogoče že v normalni službi delaš nadure, ali se boriš za povišico, pa greš pa lahko še naprej, ali neko svojo podjetniško pot. Danes smo šlo ti popodanski SP. Za 80 evrov vprašanje. Mislim, da se fula, ne, ampak moraš se res biti pripravljen temu predati, poj pa še ta zadnja stvar, ki je pa najbolj pomembna, je pa disciplina, a ne? Ne da rečeš, vse tale teden sem bil pa kar priden, ampak pa dva tedna nis. Moraš en let delati to vsak dan isto, a veš, brez pauze. To je dobro, to je kot fitness, a ne, kot te, bom rekel, coachi, ja, res moraš, pa pač un, ko dela en let, bo pač majster res narezan, ali pa bejba, se vse ena, ne. In isto je klep, pač sam, da je to neka, bom rekel, finančna, čeploh rekel, higiena ali pa disciplina, no, je mogoče boljša beseda, da se pač tega držiš in če si pripravljen, ne vem, 2-3 leta res vložiti, no, res delati, vložiti to, odrekati se stvarem, si pač absolutno pol to tudi zaslužiš in prav je, da si pol to tudi prvošaš. Pa jaz mislim, da če na ta način razmišljaš, pol tudi to rata, ok, zdaj sem, pa tudi če gremo na skrajen primer, zdaj sam še pašteto jem, pol počas priješ na to, ok, zdaj prvi boljšo pašteto jedu. Pač skos niveliraš. In zrasteš pa lahko tudi v tej smeri. Vse pa pač vse zada, mislim, vse se da, kar si zadaš, no, to sem hotel reči. To. Tako da sam... Brez omejitev, sam gas. Sam gas, ja. Evo, Rok, smo obdelali v bistvu avtomobilske dogodke, avte, zbirateljstvo, podjetništvo in kaj vse je treba, da bi lahko človek vozil avto svojih sanj. Yep. Tako da hvala ti za obisk, hvala ti za pogovor. Vi pa nas spremljite še naprej. Kaj že? Like, follow, share.
follow, ne, subscribe, follow, like, share, v bistvu vse, vse veste, kaj morate narediti. Vse vejo, kaj morate narediti. Vse vejo, vse znajo. To je to. Je to. Če vam je cool, pa če bi radi še koga imeli ali pa kaj radi slišali, kar v komentarje, in da pa fajn bote. Do naslednjič. Hvala lepa, čau. To je to, zmaga. Rahunsko.